veliki trijumf, ide li Slovenija u nekom novom pravcu? Ja sam prepričan da je bio to odgovor državljanu da im je dosti takvega načina državnega vodenja in so se odločili za neko novo pot. Mi zagotavljamo gospodarsko rast, sodelovanje z vsemi, solidarno socijalno državo, ker bo javno šolstvo, javno zdravstvo nedotakljivo, ker bo človeško dostojanstvo na prvem mestu, ker se v pravosodju ne diskutira o njihovih sodbah in demokracija je tudi zelo izražena. Tako da se je v teh sedmih tednih, kar smo začeli kampanjo, pokazalo, da če delaš na dobrem programu in se nakvariš z aferami, si lahko uspešen. Predvsem gre pa zahvala mojim sodelavkam, sodelavcem, kajti to je bila ekipa, ki je bila pred mano, ob meni in ne za mano. In oni so zaslužni za ta uspeh. Imali tu neke pjesničke pravde nakon 6 godina u političkoj velikoj utakmici u srazu vas i gospodina Janše, triumfirali ste? Ne, to me sploh ne zanima, namreč jaz se zaradi tega nisam podao v to tekmo, ampak jednostavno po pacu vlade smo začeli pogovore, gospodarska situacija ni dobra in zato smo se odločili, da gremo, kajti imamo program in sem prepričan, da če 4 leta bo pri nas gospodarska rast 4%. Obenem bi tu čestito kolega Milanoviću na zmagi in... Dakle, dva Zorana su večeras slavila. Što Hrvatska može očekivati s vašim dolaskom? Slijede nam arbitraža, ratifikacija? Garancija za dobro sodelovanje. Namreč, meni treba nič spreminjati odnosu do Hrvaške. Jaz sem že podpisal sporazum javno, pozval Ljubljančane, da glasijo za sporazum. In kot veste, je bilo takrat rečeno, da je sporazum uspel v Ljubljani. Torej, apsolutna podpora Hrvaške za vstop v Evropsko unijo. Zahvaljujem.